Boštjan ja Dermol, po dolgem času spet v Mariboru. Kaj to pomeni? Kaj to pomeni? Še vedno študent, nič več. Študent še vedno, ja, počasi. Treba je študirati počasi in temeljito. To je namen. Torej ste pravo absorbirali, da ga obvladate v nulo? Ne, to mislim, da je nemogoče pravzaprav in zakoni se spreminjajo iz dneva v dan, tako da to po mojem nikoli ne moreš znati čist do konca. Se pa je treba boriti. Tako, danes igrate na pomladnih Češ. Igrah. Kako to, da ste izbrali ravno vas, se poznate za študenti ali je to bilo... Ali so menedžeri... Tradicija, ne. Tradicija je ta pač, da igramo na vsake tolik časa v Mariboru na kakvi študentski zabavi. Se mi zdi, da tu je kar precej te publike, ki je nekako naša publika in menedžeri tu niso odigrali nobene vloge, ker mi namreč menedžeri nimamo, menedžeriramo se sami in to je to. Ne vem, če veste, ampak danes so kar tri močni koncerti v Mariboru. Prvi so Bigfoot Mama za vami. Na levi strani ste vi, oziroma vaši desni, v KMŠ-u pa igrajo Društvo mrtvih pesnikov, ampak vi imate trenutno največ publike. Kako bi to pokomentirali? Mislim, da imate toliko publike, kot ostali skupaj na kvadrat. Je verjetno, to je dejstvo, da je to ena zelo taka zanimiva prireditev, to je prvo, drugo pa Društvo mrtvih pesnikov so Dolenci, Bigfootovci so iz Ljubljane, mi smo pravzaprav Maribor cele, ne? Tako da, to je mogoče to pretehta. Pa za Štajerce. Štajerci, nogomet spremljate, ne? Nogomet, da, seveda. Zatorej ga bo celje vijolično, se tega zavedate? Tega se grobo zavedam, ampak mislim, da mi imamo tukaj dal kapo dol. Ampak imate pa verjetno zdaj, ko bo zgrajen, bo pa to drugi najlepši štadion na Sloveniji. Takoj za vašim. To bom brisal. Takoj za vašim. Kaj pričakujete v bistvu današnjega koncerta? Koliko boste igrali? Dve uri je uro? Tri? Ne vem. Če bojo zahtevali več, boste dali več? Verjetno bomo igrali po pogodbi. Vedno igramo malo več, kot po pogodbi. Glavno, da je feeling, to je važno, da je žur dober in jaz upam, da bo tole vreme zdržal, potem se bo dal verjetno podaljši tudi za kako mat. Koliko jih začnete? Začnemo, mislim, da tančno ob 11. Super, hvala. Ja, mene še nekaj zanima. Zdaj en čas ni bilo nič kaj dosti slišati o vas, zdaj pa ste tukaj, se pripravlja kaj novega. Pripravljamo novo ploščo že več kot eno leto. Snemamo, snemarimo, trenutno smo izdali en singl iz te plošče, nekih je že izdanih, Mambo Love, Element L, zdaj prihaja Anita, to je čas Anite, sicer pa mogoče, ne vem, ni nas bilo pa veliko lady, to pa je res. Takrat pa smo igrali, smo ves čas. Ja, ok. Super. Lady sicer tudi ne čitam, ampak dobro, ok. Ja, to je bilo vse, hvala. Ja, thanks.